pozdravljeni. Izvenel je avizo, ki nas tokrat že šestič vabi k poslušanju in izbiranju otroških skladb. Bim, bim, bom ta telefon, vsak dan se oglaša, vsak dan nas zmirja. Bim, bim, bom ta telefon, skupaj prihitimo, kdo telefonira. Mama pride z kuhinje, očka je ležičen ali zmirje. Tiho kot miška se mamica spi, hodim po prsti, da se ne zbudi. Mami, brat se je rodila, res dojenčka je dobila, takega, ki cel dan spi, ki je tako da ga ni. Ko zvečer zaprem trudne oči, tisoč vprašanj se po glavi bodi skozi ta. Moramo samo še počakati na to, da slišimo zmagovalno skladbo.